dejstva, da je to idealističen pogled strani, ki ustvarja zamegljeno podobo, da se knjigam in poeziji v Sloveniji dogaja bolje kot na tujem, tako kot doma, se tudi med avstralskimi Slovenci veliko bolje prodajajo popularnejše zvrsti in to ne od včeraj. Pravi preporod slovenstva v Avstraliji je bil leta 1972.